Back in the day in forehande so pri njemu zamenjali vino, kulinarika, ljubezen do arhitekture, kar nekoliko nepričakovano in pozno je vstopil v mariborsko župansko tekmo in dodobra premešal predvolilne karte. Pravnik po izobrazbi z višjo pravno šolo, visoke, ni potem se niti upisal ali kako bo pojasnil kasneje. Skratka, po mami mama sodnica, oče veterinar, sicer pa znan Mariborčan podjetnik, ki je nekako temu mestu reformiral odnos do kulinarike, tudi odnos do hrane v povezavi z vino in tako naprej. Združil zabavo, kulinariko na eni strani, skratka, o vsem tem pa tudi o njegovem Mariboru 2022, nocoj v oddaji kandidat. Dobro večer, Aleksander Saša Arsenovič. Dobro večer. Lepo vod. Lepo vod? Ampak še vedno, kak backhand pa forehand pa padeta, še igrate v avstrijski veteranski ligi ali ne več? Leto smo bili z teniškim klubom Branik, tudi državni veteranski prvaki. Igram pa tudi za en graški klub, da se ohranjam v psihofizični kondiciji in tudi zelo zanimiva ekipa je z zanimivimi ljudmi in v bistvu je tam še druženje pomembno. Teda, tudi z Gradcem smo že povezani zelo dobro. Kaj vam pomeni tenis? Je to postal bolj zdaj v vaših zrelih letih? Ja, en del fizkulture, ampak tudi, ne vem, oblika druženja, tudi vezano na posel, ne, zdaj v poslu nekateri so tenisači, kateri igrajo golf. Je to tudi oblika, ne vem, neke poslovne komunikacije? Igrate golf s poslovnimi, golf, tenis s poslovnimi partnerji? Golfa ne igram, zato imam še čas. Tenis pa je dejansko moja prva ljubezen, ki nikoli ni prenehala. In kljub temu, da se ukvarjam tudi z enkrat na teden košarko, vsaj enkrat na teden kolo, vsaj dogaja tojzla, če ni več časa. Tudi kickboks, ki je v bistvu najboljša oblika za ohranjanje celotnega telesa v formi. Je pa tenis tisti, pri katerem se najlažje izmerim, kje v resnici sem, ker je to povezano z koncentracijo in pridem tudi v okolje, ki mi je znano, z ljudmi, ki jih imam rad in ki imamo iste vrednote. Poslovno včasih kaj pomaga na nekih VIP turnirjih ali pa tako, ampak tam to potem ni moj tenis, tam se prilagajam bolj poslovnim partnerjem in igramo tako bolj prijateljsko. Ne? In ko se merite v tenisu, pomerite na kakšnem mentalnem ali pa psihofizičnem nivoju ste pri svojih 52 letih danes? Pa mislim, da sem v zelo dobrem. Recimo igram v Avstriji ligo 45+, v Sloveniji ne zgubljam mečev. Mislim, da sem v svoji kategoriji, pa še eno niže, zelo dober. No? Sem kar zadovoljen, lahko bi bil boljši, kakšno kilo manj, bilo več gibčnosti, ampak mi pa tenis tudi pomaga v tej tekmi, v kateri smo zdaj županski, ker tam sem se naučil, da ena dobra točka še ne prinese zmage in da je zmaga dosežena šele z zadnjo točko, ne glede na to vse, kar se je dogajalo predtem. Tako da te vztrajnosti mi ne manjka in me tudi ne moti, če tu in tam kdo odigra kakšno kratko žogo, pa te skuša še potem, ko si na mreži, mogoče celo zadet. Ne? Teda. Kdo zaigra, ko sva ravno pri tem, kdo najbolj igra na mrežo? Sta to dva proti kandidata oziroma so kandidata, ki vas tako vabita na mrežo? Zdaj vi... Ne, ona dva sta tukaj, ko se mi vidimo, zelo prijazna, ampak verjetno se pa trudita ali pa trudijo, ne vem. Pa mi je tudi cena. Malo sem žalosten, da recimo so v tej igri tudi nekateri, od katerih tega ne je pričakoval, ravno zaradi tenisa. Ne? Pa vi morate igrati sam na svoj servis ali bo treba kak servis tudi odzeti v tej županski tekmi po vaše, če želite na vrh mariborske občine? Bo potrebno odzeti servis ali pač čim boljše servirati in... To vprašanje mi je zdaj bilo zelo všeč. Mislim, da če bom jaz odigral svojo igro, da sem toliko suveren, da si bodo moji nasprotniki sami odzeli servis, torej bodo počeli delati dvojne napake in tudi že. Pa kje ste po vaše boljši na mreži, zdaj metafori govorim, na mreži ali na črti? Najboljši sem v vztrajnosti, sigurno. Čeprav sem
imam raje tudi hitre točke, ne, ker je potem to fajn, če lahko nekaj hitro dosežeš, ampak realno je pa, da je vztrajnost tista, ki da dejansko neki rezultat na dolgi rok. Ste dobili občutek, da želijo nasprotniki, da vas presenetijo tudi s kakšnim asom? Se sam as, ki je lepo udarjen udarec in se nasprotniku posreči, jaz to vedno rečem bravo, ne? Problem je, če ima, če žoga v avtu, ne, pa nekdo trdi, da je dobra. Zdaj, kakšno je bilo vaše otroštvo, kako bi ga opisali? Zdaj, vi s tem mestom živite, dihate, mislim, da ste za 9 let odšli iz tega mesta v Bodensko jezero, kjer ste igrali tenis, tudi učili tenis, se potem leta 95 vrnili. Kakšno pa je bilo to vaše zgodnje obdobje v mesto ob Dravi, tam v 70-ih in 80-ih letih? Izjemno srečno. Vrtec Borisa Pečeta, osnovna šola Franc Rozmana Staneta, še zdaj se je moja socialna mreža povezana in z vrtcem, in z šolo, in seveda potem s športom, potem prva gimnazija, potem višja pravna šola. Veliko več druženja z prijatelji, kot ga imajo danes, možnost naše otroci, ki imajo več obveznosti v šoli, tega mi je malo žal, da ni tega prostega časa za otroke, ne, da imajo preveč nekih vnaprej dogovorjenih obveznosti. Mi smo še imeli čas za norčije in smo iskali svoje meje. In sem rad hodil vedno po robu. Zgleda, da mi je to še ostalo, da iščem izzive. Ta izziv je dokaj velik, ne? Ta županska tekma, kaj ste vi, Goran Ivaniševič leta 2001 v Wimbledonu v tej politiki zdaj, s povabilom organizatorja oziroma ljudstva in morda lahko celo zmagate potem. Ja, to ne vem, kako dojemate to, če sva ravno pri tej metafori. Ja, ta primerjava je mogoče dobra. Gorana sicer dobro poznam, sem mu tudi na zadnji jaz dal njemu in napovedanega jasa. Sva igrala tudi, ko sem jaz igral za Maribor, na številki 1 v prvi jugoslovanski ligi sem igral z njim. To je bilo tik pred mojim odhodom v Nemčijo. Žal zgubil, je že bil tak, čeprav bil mlajši, mislim, je mlajši 5 let, ampak je že takrat bil zelo neugoden. On je že pred tem povabilom Wimbledon bil izjemno dober igralec in si je zaslužil, da po vsem tem, ko je imel mogoče kdaj smolo, da je potem to zmagal. Jaz pa mislim, da si tokrat mesto zasluži po vseh teh letih vseh več porazov kot zmag, da pride nekdo, ki bolj verjame v zmage, ki verjame v delo, ki verjame v povezovanje in upam, da mi bo uspelo, če bom prišel tako daleč, preslikati ta način razmišljanja, povezovanja, vztrajnosti, ciljne usmeritve, grajenja taborov. Na Monteverest tudi ne greš v enem dnevu, ne, ampak si gradiš tabore. Tako, da bodo ljudje kmalo to začutili in da bo se Maribor dejansko začel razvijati vsaj tako hitro kot druga mesta. Jaz že vrnil sem sveta 95, v resnici vlagam ves svoj denar, čas, trud v to mesto in sem ves čas upal, da bo nekdo drug, katerikoli drug, narativ, več. Ampak mislim, da smo toliko stagnirali, stagnacija pa danes pomeni, da nazaduješ, ker drugi napredujejo, da sem se naenkrat čutil poklicanega, tak. In se bi mi zdelo nekako ne prav, če ne bi tega izziva, ki je v meni dolgo rasel skozi frustracije ali pa nezadovoljstvo, da smo se postavili na drugo stran in tudi ekipi sem rekel, fantje, nismo več v poziciji, ko mi jamramo in vidimo napake. Mi smo za tisti, ki moramo iskati rešitve. Ne? Se pravi, to, kaj narobe, že vemo, že dolgo vemo, ampak zdaj je na nas, da se najprej mi sami zmenimo in potem ljudem ponudimo rešitve. Kako zdaj narediti, ne? Znani Mariborčani vas podpirajo, da se to ne izjalovi, ne? Tudi nekateri znani Mariborčani so aktualnega župana podpirali, se potem danes degradirali od njega. Ne? Kako ne razočarati, oziroma ne, zdaj vstopate v politiko. Mogoče so vaši podporniki, ne govorim, da je tako, imajo tudi vezana neka pričakovanja, da boste ne izpolnili neke obljube do njih, ampak vendarle izpeljali neke projekte, ki
so zanje pomembnejši. Vi pa boste vendarle župan, če boste izvoljeni vseh, vseh občank in občanov. Ne? Ne? Kako se zdaj, glede, takole bomo vprašal, ne? Kako se izogniti temu, da vam ne bodo očitali, češ da vas je elita, ja? Če je lahko tako rečemo, podprla in da boste ne pozabili tudi na tistega, ne vem, občana iz Meljske ceste 35 ali pa 36. Naravno, Melj je en taki velik potencial, ki je tako degradiran, ki je v moji glavi popolnoma drugačen. Kar se tiče inicijative, inicijativa je bila v bistvu premoja preveritev, ali je to večletno trepljanje po rumenih, pa daj, Sašo, ti bi to znal, pa ti imaš občutek, pa ti znaš, pa tebi se ljubi, pa je bila na nek način preveritev, da ko sem te ljudi poklical, so se vsi takoj brez premisleka v enem dnevu v bistvu odzvali, smo se dobili, sklicali prvo srečanje, potem to nadgradili z neodvisno in nestrankarsko listo Arsenovit za Maribor, kjer je še dodatnih 45 ljudi, se organizirali zdaj v manjše skupine po področjih, ki pokriva vsa mestotvorna področja, tako socialo, kulturo, šport, gospodarstvo, medgeneracijske dileme, ki so in sem ponosen, da so tukaj ljudje, ki so v svojem poklicu in v svojem življenju vsak že nekaj naredili in so zdaj brez vseh pričakovanj, ti vsi imajo, koliko jaz vem, službe, ne pričakujejo nič, ampak enostavno verjamejo, da bomo skupaj uspeli nekaj narediti. Meni pa tudi to daje moč, ker vem, da sam ne morem daleč od tega. Ne? In imam tukaj v ozadju eno znanje in podporo, in da dihamo v isto smer in si isto stvar želimo. Zdaj, vprašanje pa je bilo, kaj pa bo čez 4 leta, ne? Zdaj pa odgovor na to pa je tudi povezan z stranko SMC. Verjamem, da je to stranka, ki dobro razmišlja in pokriva tudi resorje, ki so nam, Mariborčanom, pomembni, se pravi Ministrstvo za okolje in prostor, gospodarstvo in delo in socialo. Vse, kar v bistvu mi potrebujemo in če jaz sodelujem z vlado, mislim, da je to za eno mesto lahko samo dobro. Ne? Zdaj, če vprašam čist konkretno, ne? Da sva odkrita, ne? Nič slabo namerno, ni zelo namerno, ampak gledali, tist SMS glede golaža, pa morebitne kavice v gostilni Maribor, pa tistih listih tam, ni bil tisti SMS mal nesrečen za tiste, ki ga niso prejeli, ki so videli, da ste ga nekomu drugemu, ne vem, za nas medije, za nekoga neutralnega. Ne. Tak mal, mal ponesrečen, ne? Torej, mi ničesar z ničemer nismo pogojevali, ne? Sve ne govorim, ampak ne. Pa jim mal nesrečno zapisan. Napisal sem ga ravno zaradi nelagodja, ki sem ga začutil tudi od ljudi, o kateri so prej govorila in od inicijativi in o potencialni listi. To povezava stranko, ker vsi mislijo, da so vse stranke slabe in da... In sem si v bistvu na tistem mostu, ko smo prvič napovedali, sam v sebi premislil in se odločil, da bom skušal, čeprav je bilo časa skoraj nič, skočiti z 10 metrov in na glavo in preveriti, če to preživim. In se je skazalo, da je bila ta podpora bistveno večja, kot sem pričakoval. V 3 dneh smo zbrali teh 1400 podpisov in skoraj 1500 in za županskega kandidata in za listo. Odločitev pa je bila potem doma ob 12:30 zjutraj in sem napisal en SMS mojim najbližjim, ki me poznajo in je za tem županskim golažem, od župana sem bil še zelo daleč, napisal tudi smajlja in je to bila pač porodija na to igrico, v katero sem vstopil. In pa, je pa sva ta potem zakrožil dalje, ampak ni pa bilo to še enkrat nič pogojevano in tudi niti tako mišljeno, niti teh golažev ni bilo. Je pa to dejansko kaže na neko mojo neizkušenost, na katero pa sem po eni strani ponosen, ne delam vsega čisto tak by the book, iz političnega vidika, ker to očitno ni rešitev za težave, ki jih imamo na terenu. Lahko rečeva, da je ta SMC nesrečna zgodba, da vse skupaj bolj koristi SMC-jo pa njenim strankarskim interesom kot vami in da ste tu ste mogoče skočili prej, ko ste hop rekli, ne? Tako ste se naknadno odločili, da bom pa zbiral podpise, ker vidim, da ni okej, da rečem, da nisem strankarski, pa me podpira SMC. Ne. Kako se je ta SMC sploh pojavila v zgodbi? Čist konkretno. Kdo vas je stranke nagovoril?
različni ljudje so me nagovarjali, z različnimi ljudmi so me pogovarjali, tudi z bivšim premijem, z sedanjimi, z prejšnjimi ministri. In zato se tudi to vse skupaj tako dolgo dogovarjalo, ker sem jaz dejansko testiral, ali bodo oni meni, vkolikor bom izvoljen, tudi dejansko pomagali. Ker jaz brez, samo z mestnim proračunom, ki smo včeraj na oddaji ugotovili, kakšen je, je premalo za to, koliko imamo mi zaostanka za drugimi. Se pravi, pa tudi po drugi strani pa živimo v tej državi in tudi imamo strankarski sistem, ali si kdo želi spet sistem brez strank. Jaz mislim, da je to, sas imamo demokracijo in če je nekdo v vladi, je on avtomatsko moj prijatelj in tudi se ne zapiram za druge stranke in pričakujem pomoč tudi drugih. Predvsem pa, to sem že včeraj povedal, dan po volitvah bo nov dan, takrat bo ta tekma minila in takrat se bomo vsi zbudili v svojih posteljah, ne glede na to, na katerem delu mesta kdo živi, in bomo samo Mariborčani in samo od nas Mariborčanov, ne glede na to, kdo je za koga navijal, spoštujem, da ima vsak svojo pravico razmišlja drugače, bomo morali stopiti skupaj, če bomo hoteli ta naš Maribor dvigniti. Niste ne odgovorili na vprašanje. Vprašanje je pa bilo... Glede SMC-a, če zgodba ni nesrečna, ne koristi bolj SMC-ju kot vam. Posredno sem odgovoril. Če bo njim koristila po 4 letih, ker bodo lahko rekli, da so oni pomagali mestu, da so pomagali mestu Mariboru priti v razvojni cikl, sem jaz srečen tako za njih, in če bodo pomagali tudi drugim svojim županskim kandidatom v drugih 200 mestih Slovenije na podoben način, kar pričakujemo, meni je to dobro za celo Slovenijo, torej bo cela Slovenija napredovala. Sam je pa nalepka, ne? To nalepko ste si dal gor in ko si daš strankarsko nalepko, vse veste, kak je politike, ne? Zdaj, jaz ne govorim nič na pamet, vsi spremljate medije, spremljate vse, ne? Kako si si nalepko dal? Arsenovič ima nalepko SMC. Arsenovič ni neetabliran politik, je del političnega establishmenta, čeprav je vstopil pred včeraj v to tekmo. Tako se dojema v javnosti. Jaz pa bolj mislim, da tisti, ki se gredo tega nestrankarskega, neodvisnega in nečesa kaj, oni to potem delajo iz svojega žepa, se pa na koncu si ti moraš pogovarjati z strukturami, ki v vladi so. Jaz tudi lahko si sam svojo hišo zgradim, vendar moram iti na upravno enoto, moram iti na občino, moram vsem pogojem zadostiti. Torej, vsi mi smo vpeti v eno in isto okolje in tako na nivoju mesta, kot na nivoju države in kot tudi, to pa je tista tretja točka, ki je bila pa tudi ključnega pomena za moj odločitev, da je večina kohezijskih sredstev namenjena vzhodu. In to priložnost pa res ne smemo izgubiti. In to je bil tisti... Kohezijska sredstva se sploh ne delijo med vzhod in zahod. V bistvu pač po programih bodo šla, ne? Niso strogo deljena na vzhodno pa zahodno kohezijo, ne? Je pa financiranje na zahodu, se pravi Ljubljana, Gorenjska in Primorska, 99%, ne? Se pravi, oni se lahko prijavijo, ampak mora zagotoviti 99% svojih sredstev, torej se ne bodo prijavljene, ker je že sam razpis stane več kot je tisti 1%, ki bi ga od nekoga dobili. Se pravi, ja, ampak v resnici je namenjeno in to tudi Evropa ve, da smo mi v Sloveniji imeli tak neenakomen razvoj, da nam morajo pomagati. Zdaj pa, jaz bi pa rada, v osnovi najprej mi pomagamo sami sebi tukaj, ne? Sam ne vem, kaj pričakujete, se konkretno Cerar je minister za zunanje zadeve, SMC ima nek pliv vladi, minister za gospodarski razvoj in tehnologijo je tako imenovani buldožer, gospod Zdravko Počivalšek, ne? Lahko ta vlada Mariboru da več kot je Cerareva, ker Cerareva vlada roko na srce, zdaj, če greva gledati podatke neposredno, ravno Mariboru ni dala, ne? Zdaj, upustite, če imate vi druge podatke, ni dala, ne? Jaz tako širokih točno podatkov nijem, ker bi potem morali točno primerjati, kaj pa je Cerareva dala Kočevjo ali pa Brežicam ali pa nekaj, pa tu naredite eno primerjavo. Čakaj, Maribor je drugo največje mesto, ne? Ja, sigurno bi lahko bilo več. Je veliko upravno središče. Se popolnoma strinjam, ne? Da je Maribor tu zamudil, ampak ne strinjam pa se s tezo, da nam je vsega kriva katerakoli vlada. Se tudi nobena prejšnja vlada očitno v zadnjih 25 letih, pa je bila leva, desna, sredinska ali v kakršnakoli, očitno temu mestu ni dala, da bi dovolj. Ampak moja teorija pa je, da moramo mi najprej sami svoje dvorišče pospraviti.
Ob tem pa imeti svojo povezavo tam in zdaj, če oni pokrivajo resorje, ki smo rekli, da jih pokrivajo, se pravi ministrstvo za okolje in prostor, ministrstvo za gospodarstvo, tako, kdo bi pa nam naj drugi več pomagal, se pravi, če sem konkreten, želim si urediti nabrežje Drave tako, da bomo mi za Dravo živeli, ne pa da nam bo samo ovira, kako to prečkati, brzo se vtopiš, ne, še mostov, ki bi najbolj grajeni, jih ni bilo, se pravi, nabrežje reke Drave spada pod ministrstvo za okolje in prostor, ne, in tu bo treba iskati rešitve in je sigurno lažje, če sem jaz z nekom v dobrih odnosih in dobri ekipi, ne samo zato, da bi on to itak moral za Maribor narediti, ampak da je tu recimo še neka klubska pripadnost, čeprav jaz član stranke nisem, pričakujemo njih, da bomo vsaj enakovredno obravnavani kot drugi. Zdaj, veste, glede teh številk, ne, soočenih poslovnih, gospa Lidija Divjak Metnik ima številko od Marjana Šarca, ne, zato sem toliko krat že slišal, verjemte, da ko se zjutraj zbudim, ne, z Drami, da ima ona to številko, ne, potem gospodu Fištrov spravi, da včasih dobi, kar me dodajo SMS-e, vi imate verjetno številko od gospoda Cerarja, ampak zdaj me zanima, a verjamete, da lahko vsi ti posamezniki, ki ste danes pač tekmeci, združite moči in te vse številke vržete v eno, bo žargonno rečeno, Excel fajlo, pa z tega naredite nekaj, kar bo vidno v naravi. Da bo meni toliko številko... Ali je zdaj to predobivanje političnih točk, ne? Da boste imeli te imenike, da poenotite. Se ta številka je po moje bolj metafora za nekaj, da nekdo z nekom že nek odnos ima, ne? In če nekdo z nekom nek odnos ima, je to lahko samo pozitivno. In jaz upam, da bom imel teh številk še več, kot jih imam danes, ker pričakujem, da mi da nekdo neko številko za to, ker pričakuje, da ga bom poklical, ko ga bom potreboval, jaz pa njemu za to isto, ne? In od Mariborčana od svega pričakujem, da bomo mi to zložili skupaj, globoko verjamem v to, ali bo to 19. novembra, pa 3. decembra, ne glede na to, kdo bo, tudi čas ne bom, bom jaz vso moje znanje, ker v mestnem svetu najverjetneje bom dal za to, da bo mesto šlo naprej. Se pravi, pa še ena stvar, kdo dobi kredit na banki? Ga dobi projekt? Ne, dobi ga človek, ki mu bo banka zaupala, da bo speljal projekt, ki ga je predstavil. Hočem reči to, da posel delajo na koncu ljudje, ne? Ne glede na to, če so člani ali niso člani katerekoli stranke, na koncu, tako kot mi dva danes tukaj sediva, se bova nekaj dogovorila ali pa se ne bova, ne? V enem trenutku pozabiva vse, kar sva si prej mislila eno drugem, ne? Če imava skupni cilj, ne, je potem od nas dveh odvisno, če ga bo uspela narediti. Zato so te številke svoje dobrodošle, katerakoli. Saj nas je itak tako malo. Mi moramo gledati, da je mesto Maribor, lokacija, kjer bomo mi želeli živeti, malo širše, da je pokrajina Štajerska postane močnejša kot je, da začnemo tržiti to, kar nas učijo okolica, ne vem, Koroška ima svoj logotip, Genus region Štajermark, mi pa tu zdaj ne vemo točno, kaj bi to tudi ena izmed stvari, da bi jaz rad to, da smo mi ponosni Štajerci, kadar gremo na Pubeca danes, na primer, ne, to je super, ne, da bi pa verjeli res v regijo in da bi verjeli v to, da če bo moj sosed, njemu šlo dobro, da bo prej slej šlo tudi meni boljše, ne, to pa upam, da bomo spremenili, da bomo mi vsi ponosni. Če pa gledamo na celotno zemeljsko kroglo, pa je Slovenija taka mala pikica, če ta krogla ni zelo velika, da bi bilo zares smešno, če bi zdaj mi tu en drugega delili, vmes pa prodali podjetja državam, ki so okrog nas, pa se nam smijo, ne? Mi verjamete, da to politiko spremljam podrobneje precej dalje kot vi, ne? Ne vem. In na koncu, ne? Veste, kako dolgo jaz spremljam. Na koncu, ne? Podrobno, mislim, z lokalne volitve, ne? Mene zelo, a je lokalne, ne, ja. Ampak splošno me politika zelo zanima. Ampak pogledajte, ne? V vsaki kampanji, verjemte, vsi so govorili o povezovanju. Pa govorijo danes o povezovanju, pa so leta 2006 pa 2010. Zakaj smo, ne vem, rabili sam sebi? Zakaj po vaše? Kje lahko naredimo, ne, zdaj, ko sva pri tej mehkobi, če rečeva, pa občutku, ki je potrebno tudi v tenisu, ne, kje lahko spremenimo to mentaliteto tudi ljudi, ne, nazadnje? To je ključno, ne, ljudje so ključni, vi ste omenjali, ne projekti, ljudje, ne. Ja še vedno verjamem, vsak od nas ima eno dobro plat, pa eno slabo, ne. Vsak, tudi tisti, ki je naredil dosti slabega, ima v sebi tudi dober plat. Jaz mislim, da treba nagovoriti o dober plat, da moramo narediti eno vizijo, v katero bomo vsi verjeli in če bomo verjeli v skupno dobro, verjamem, da bomo začeli delati. Se pravi, če neka ekipa, katerakoli ima nek cilj, za katerega se je skupaj dogovorila, je to cilj lažje doseči, kot pa če noben ne ve, kaj ne dela, ne? Ali pa če ima različne cilje. Torej, verjamem, da nismo toliko drugačni ljudje, kljub temu, da to sami sebi govorimo, tudi smo že marsikaj dosegli, smo se že dosti krat v zgodovini povezali, ker če se ne bi Slovenije več bilo, ne bi, ne, pa smo še vedno tukaj, govoriva slovensko, kar je tudi fenomen, kljub vsemu, kar so okrog nas želeli, in gledam pozitivno na to.
Zdaj midva bova kmalo vzela torej premor. Jaz sem rekel, da bova danes odigrala pač dva niza, pa ni pomemben rezultat v dveh nizih. Zdaj, zmagovalec pa naj bo na koncu vsebina, pa prihodnost Maribora oziroma razprava o Maribor is the future. Kratek premor vzameva, pa kmalo nadaljujeva. Dame in gospodje, po kratkih oglasih še drugi del pogovora z županskim kandidatom Aleksandrom Sašo Arsinovićem. V tej volilni kampanji moram igrati dobro, kamorkoli me vabijo, ali sem na črti ali na mreži, ali me tja vabijo namenoma ali pač v spletu igre. Tako nekako moj nocojšnji gost, pretendent za županski stolček v Mariboru, Saša Aleksander Arsinović, s katerim sva se v prvem delu pogovarjala o njegovem življenju v teniški karieri. Veliko je bilo metafore vezane na politiko, njegov odnos z glavnimi možmi v stranki modernega centra, pa tudi nekaj sva že povedala o ključnem preboju Maribora in predvsem o tem, da je vse v ljudeh, ki bodo morali tako Arsinović 19. novembra ali pa tam 4. decembra, se vsi zbudili v svojih posteljah in začeli sodelovati. Ne glede na to, kdo bo izvoljen za prvega med enakimi v mestu ob Dravi. Zelo nekako pavšalno, tako sem povzel, ampak upam, da pravilno. Ne? Zdaj rekla sva dva niza, odigrala sva v drugem nizu. Vztrajnost je zelo pomembna, ne? In pragmatičnost v tenisu. Ne? Tudi v politiki ne gre, ne? Če bi prav ne bi nekateri včasih radi, gospod Počivalšek recimo je tak karakter, ko bi včasih tudi šel malo na silo ali pa z glavo skozi. V tenisu to ne gre, ne? Se ti maščuje, ne? Delaš napake. Ali? Ali gre na moč? Tudi? Na moč gre, na silo ne gre. Kakšna je razlika? Ko greš na silo, se zategneš, ne? Si zakrčen. Torej, to tisto, ko rečemo, da je nekdo pregorel v želji, ne? Takrat si je preveč želel in se ni znal sprostiti in je važno, da vseeno neke stvari, ne vem, preveč resno, ne? Vse življenje je že samo po sebi privilegi, da smo sploh tukaj in če lahko v tem času še nekaj ustvarimo, je to še samo dodana vrednost. Teda, treba je včasih malo pogledati stvari tudi iz nekega lažjega kota, ne? Ne se zabiti nekam in misliti, da se ne da, vedno se da. Zdaj, vešte, to je, bogastvo je relativno, ne? Zdaj, nekateri pravijo, da je recimo svoboda, privilegij, siromaštva, ne? Da je bogastvo lahko tudi največja prisila tega sveta. Bogastvo pa je vedno relativno, ne? Kako pač človek gleda. Ampak vseeno, gledajte, ker ljudi pač to zanima. Pa moram vprašati, koliko ste težak po vaše? Ja, nekje 100 kilogramov imam. Malo včasih kakšnega manj, včasih kakšnega več. Zdaj, ko so soočene, imam malo manj časa za šport, tako da... Ampak šal na stran, povedati moram, da sem, ko mi včasih mi očita, da jaz ne razumem malega človeka. Jaz sem sicer hodil, Franc Rozman, prva gimnazija, pravo, ampak v starih časih veste, da so bile razlike minimalne v plačah. Bili smo srečni, ko smo prišli do morja, šli smo smučati z Fičekom, še danes ne vem kako, smo mi štirje prišli s Fičekom na smučišče v Avstrijo, pa še celi nazaj, pa še Saramo smo imeli zraven, pa Segeden, mislim, da za prve tri dni. Ni bilo pomankanja, ampak jaz vem, da ko smo prestopili mejo, da smo imeli nič. In to je bilo tisto, kar je meni tudi gnalo, da sem si šel svoj kruh z svojim loparjem pri 21-ih služiti za 2 meseca in se je razvleklo za 9 let v Nemčijo. Se pravi, sem si v svoj začetni kapital ustvaril v tuji državi, kjer nisem poznal nobenega, niti mame, niti tete, niti strica, nikogar, sam. In mislim, da to je ena izmed stvari, na katero sem najbolj ponosno, ki mi noben ne more vzeti. In sem potem še celo mi je uspelo iz tega narediti 2 dobre zgodbe, najprej Takos, pa iz Takosa je Soliver, pa je Soliver prodat. In takrat sem dejansko imel tudi zame neverjetne številke na računu in se vprašal, kaj zdaj. Star sem bil 8 let manj kot danes, torej 44. In sem se rekel, ej, Saško, ostani takšen kot si. To bo najbolj varno, da zdaj ne odletiš nekam. In sem pač za eno številko več na računu od zada, mislim, začel delati iste kari kot prej. In sem v mestu videl, sem imel možnost zbuditi speče princeske, kot jim pravim, te nepremičine in jim dati vsebino in skozi to zaposliti, danes že 80-90 ljudi,
ki imajo redne prihodke, ki vem, da imajo dosti otrok, ker imamo zdaj že s tem časih problem, da jih je dosti na porodniških, ampak je to vse skupaj dobro, ker verjamem v to, da ta Nemci rečejo standard, mi pa rečemo lokacija, da se mi premalo zavedamo, da moramo živeti za lokacijo, v kateri smo. Se pravi, če sem imel možnost in sem zrasel iz tega mesta, ki me je oblikovalo od okolja, starše, vrtce, šole, vse to, se mi je zelo prav, da svoj denar ne dam v neke jahte, jadernice ali drage dopuste, po ne vem čem, ampak da skušam mesto vrniti oziraje se na kulturno dediščino, na vse te ljudi, generacije, ki so želeli v mestu pred nami, ki so v bistvu me očitno tudi takšne, kot sem ustvarili, da to probam mesto vrniti in omogočim platformo, da bodo tudi naši zanamci lahko tukaj živeli. Ne? Zdaj ste bolj igrali, če sem jaz vaš nasprotnik, pa nisem, ne sem voditelj, ste bolj me trenirali, ne? V ritem ste me spravljali. Ne? Mm-hmm. Nisva bolj igrala tenisa, ne? Bolj sva se učila, bolj ste bili moj partner, ne? Na treningu. Ne? Ker ste tako lepo uvili, pa ne odgovorili na vprašanje, koliko mislite, da je vredno vaše premoženje? Koliko ga ocenjujete? Se vsak nekako ocenjuje. Zdaj, nekateri pravijo, da je vaš avto vreden 150 tisoč evrov, ja, novi tak, ja, ampak no, pa, vaš avto je 20 tisoč ali pa 15 tisoč, ta, ne? Ja. Ja. Koliko mislite? Glede na to, da je vedno je stvar neke realizacije, ampak jaz mislim nekaj med 15 in 20 milijonov, teda tudi ti krediti, 3,5 milijona, koliko jih je, je tu debela razlika, tako da nisem šel v to tekmo za to, da bi si karkoli popravljal. Je to zelo namerno, da nekateri pišejo, da ste zadolženi za 8,5 milijonov, ne? Ker vi imate ponekod upisane pač zastavne pravice. Ne? Zdaj pa moramo ločiti, banka upiše maksimalno hipoteko, ne? Do 5 milijonov in jaz pač nekdo, ki se malo spozna na ekonomijo, ve, da če je upisana za 5 milijonov, to ne pomeni, da je terjatev banke v višini 5 milijonov, ampak je pač najvišja hipoteka upisana in bo nekega dne izbrisana. Dejansko, koliko dolguje Galerija Gosposka danes poslovnim bankam? Galerija Gosposka dolguje približno 3,5 milijone. Vse obveznosti poravnavamo na minuto, nijemo nobenih dolgov in imamo odprte možnosti in razvojne projekte pri večjih bankah in naravno ta zlonamernost ali nepoznavanje novinarja, ki je to napisal ali samo oklicanega novinarja. Sva lahko konkretno, je, prosim? Ne bi o imenih, ne bi rad delal reklame komu. Ne, zakaj bi se delali reklamo? Ne, konkretno je šlo za to, da ima Galerija Gosposka na svoji nepremičini tam, kjer je Rožmarin, Steakhouse in La Pizzeria, vpisano maksimalno hipoteko 5 milijonov za to, ker je banka Nova KBM že mi odobrila kredit za prenovo Žičkega dvora, ampak sem si potem premislil, ker sem se malo ustrašil prevelike cene hotelske sobe v Olinu, pa tudi pokazala se priložnost nakupa starega radija, da bomo nastanitvene zmogljivosti naredili v starem radiju in bo Žički dvor ostal to, kar sem ga, kot sem ga tudi začutil ob nakupu, kulturno-kongresni center, kjer ga spanje nekoga ne bo motlo. Ne? Se pravi, se mi ne mešata v istem prostoru dva programa. In zaradi tega je banka si dala 5 milijonov maksimalnih hipoteke, od česar imam počrpanega danes približno 900 tisoč evrov. Se pravi, imam še tu 4 milijone po oceni banke prostora za zadolževanje. Ne? Če boste župan... Sem bil zato dovolj jasen? Tu? Ja, ja. Se, jaz vam nisem nič očitil. Jaz sem zelo korektno navedel in zelo korektno vprašal, tako da... Zdaj, če boste postali župan, ne? Kaj bo zdaj s firmo Galerijo Gosposka? Zdaj, mora biti konkretna, pa to pa ni zelo namerno. Ne? Nekega dne se bosta srečala podjetnik Arsenovič pa župan Arsenovič. In ta dva, ne vem, mogoče na glavnem trgu, pri bivšem Kopru, ne? Pri gostilni Maribor, ne vem, kaj se bosta, ali pa na Lento se bosta srečali, pa na Koroški. Ko bo en želel, da kolesarji dobijo prednost pred osebnimi avtomobili, nekdo drug pa bo vedel, da nima alternative za vzhod-zahod, pa bo pustil odprto in se bosta težko dogovorila. Ja, vem, spet metafora, ampak... Ne, ja. Je bila zelo dobra metafora, ampak jaz vseeno gledam na stvari malo širše, ne? In če bo dobro za vse, bo dobro tudi za nepremičine Galerije Gosposke. Če pa ne bo dobro za vse, pa tudi za me ne bo dobro, torej za podjetje. Zavedam se, da bom deležen teh
dobro ali slabo namenih kritik, kolizije interesov, navskrižja interesov med podjetjem Galerija Gosposka, ki pa je svoje stvari že v mestu ustvarilo. Ne? Jaz sem pa zdaj v poziciji, da sem si rekel, da bom pa skušal to, kar sem dokazal, da znam narediti z manj stvarmi, delati na večjem tlorisu. In če bi mi uspelo kdaj mesto tako dobro urediti, kot sem te nepremičine uredil, ki so danes mesto v ponos, potem bi se z ekipo, ki bo okrog mene lahko ponosno obrnili nazaj na opravljeno dela. Če sva konkretna, vi boste, če postanete župan ali v prvem krogu ali v drugem krogu, potem decembra, kaj? Tist dan, ki boste, ko bo mestni svet se seznanil z volilnim rezultatom in boste formalno prevzeli posle župana, kaj se boste izpisali kot poslovodeča oseba v galeriji Gosposka? In... Ja. To sem preveril že preden sem stopil v župansko tekmo, ne tak nevet nisem, pa tudi pravo sem študiral, da poznam tudi gospodarske družbe in to. Zakaj? Lahko vprašam, zakaj se počutite včasih morda napadene obrej tako nevet? Ne. Nisem, vseeno vas doben ni učitelj, nikoli, da ste nevet. Ne, ja, ok, odgovarjam, mogoče na prejšnje soočenje, ok, imate prav. Podjetje bo ostalo v moji 100% lasti tako, kot je. Upravljanje pa bodo tudi formalno prevzeli tisti, ki so ga večinsko upravljali že sedaj. Namreč večina mojega dela je bila v zadnjih letih gradnja, inženiring in to več sem se ukvarjal s tem. Seveda sem vsaki dan bil v vseh mojih lokalih in so ustvarjal pot in smer in nadziral vse. Ampak po drugi strani pa bo moje oči še vedno tudi tukaj, tudi če ne bodo upravljale. Ne? Jaz ne grem v New York. Ne? Se pravi, upravljal bo Boštjan Hidžet in moja življenjska sopotnica Katja, ki se zdaj zaključuje s porodniško, tada bo se lahko spet reaktivirala. Jaz bom pa, tam so ekipe že postavljene, delajo super, ponosno na njih, na vseh 80, ki se trudijo en za drugega in mi za dober servis. In na občini pa si moramo ustvariti novo ekipo, ne, ki bo se ukvarjala z tem velikim izzivom. Bo to ekipa iz, delno tudi iz galerije Gosposka, ali niti eden? Niti eden. Te ljudi tam potrebujem. To je te ljudje težko najti v politiki, da rečem, v tem javnem funkcionarstvu, ne, v tem smislu. Tudi gospod Cerar, ne, je naredil nemalo napak, ne. Viste, ljudem se potem iščejo napake in gotovijo, glej, ta pa je, ta pa ta. Prav kako preverjate ljudi, no, ki so v iniciativi, da imajo čisto preteklost? Na te v iniciativi sem preveril, mislim, da tu res ni nič spornega pri nobenem, ampak tudi ti, ki so v iniciativi, ne bodo potem aktivno zaposleni nikjer, ne. Ampak ne pridem v prazno občino, tam so ljudje, za katero verjamem, da so mnogi izmed njih strokovni. Za mnoge od njih, ki jih poznam, sem se tudi z njimi pogovarjal, so slabo vodeni, nimajo motivacije. Dosti krat so že marsikaj naredili, projektirali, ustvarjali, imeli vizije, upanje, da bo nekaj boljše, pa so ti projekti končali v predalih, pa je prišla nova zgodbica, pa spet tak, teda to malo me včasih spominja na Goli otok, ne, en kupček kamenja na eno stran, pa na drugo stran in mislim, da to ne motivira ljudi, ne, ne daje upanja, da lahko nekaj tudi v svojem življenju ustvarijo, ne. In to sem prepričan, da bom znal spremeniti, ker to mi je pa uspela že dosti, kada smo iz nemogočega naredili mogoče. Hmm. Ampak politika je vedno neko kupčkanje, je tudi umetnost mogočega. Ne? Zdaj, verjetno si želite, ampak je relativno težko dosegljivo, da bi zdaj v 45-članskem mestnem svetu si zagotovili večino, svojo iniciativo. Ne? Verjetno bo potrebno neko povezovanje. Prav, pa tudi, če bomo slučajno imeli večino v mestnem svetu, upati ni greh, ne? Bomo se sigurno povezali še z drugimi in koliko zdaj testiram druge županske kandidate ali pa njihove liste ali imamo mi vsi tako zelo podobne vizije, se niso velike razlike v tem, kaj bi kdo. Po mojem, pri meni je edina razlika v tem, da jaz vem, da bi to res in zdaj in čim prej. Sam več se imate povedati en o drugem, kot pa v prihodnosti Maribora. Ampak to, mislim, koliko ste spremljali srečanje, da še jaz, če nisem bil zvan, še nikoli nisem nobenemu nič napremetal, ker moja zgodba je naprej. Ne?
Če pa zdaj so ljudje v težavah, ker so se že videli nekje, pa zdaj ne vejo točno, kak bi me diskreditirali, pa se trudijo na vse možne načine, ki so včasih prav smešni, ampak so mi rekli, da se ne smem smejati v kamero, ne, ker to ni lepo. Kdo je to rekel? Jo. Je mama mi je rekla, ne, da to ni lepo, če se smejim. Ne. Ampak, Vete, gospod Janković se ve namer, sam dvakrat je snedel na smeh smeji, pa še danes župan. Pa še to mu gre dobro, res je. Če bi znal to, bi tako lepo sem sproščeno treniral. Pa kaj pravi mama? Saša, kaj ti je tega treba bilo, ali kaj reče mama? Kaj ste govorili z njo, da to točno veste, ker ste ponovili njene besede? Ne, nisem vedel, da se poznate. Ja. Tak nekak, ja. Ja. Ampak mama me dobro pozna in ve, da kadar se za nekaj odločim, da tu ni, ko enkrat odločitev pade, ve, da ni več sprememb. Ne. Tudi ni bilo lahko, ko sem 21 let star šel v Nemčijo, ker si je želela, da bi bil profesor prava in sem bil na dobri poti do tega. Ampak toliko me cenijo, spoštujejo in se zavedajo te moje neke drugačnosti, da živijo z njo. Starši včasih želijo živeti svoje neizživete ambicije z otrokom, ampak mama je živela svoje ambicije na pravniškem področju. Ne? Mogoče je bila poklicna deformacija, da vas je videla v tem. Ampak mama vas je v bistvu poslala za 9 let, oziroma sami ste se v neke vrste vojsko v Nemčijo. Ne? 9 let ste živeli sami. Kak je bil Mark Dorf ali nekaj takega? Bravo, Mark Dorf, ja. Majhen kraj, 13. stoletje. Ampak z velikim potencialom. Je tudi ta ljubezen do arhitekture, zdaj iz 16. stoletja je bivša pivovarna, ne? Je tu se tudi rodila ta, ne? Ta je bila pa dobra istočnica. Res je, spoznal sem enega gospoda, ki je pri meni igral tenis, ki je služil denar z betonarnami in je za hobi pričel obnavljati eno čudovito mesto v Bodenskem jezeru, ki se imenuje Merzburg, ki se ga spomnim v tistih čas, iz tistih časov leta 95 in sem ga videl letos ponovno in je tudi on bil eden izmed tistih, ki je iz res razvalin pričel graditi mesto, ki ima za neverjeten turističen potencial. Teda ja, tam sem se marsikaj naučil, ja, predvsem tega trajnostnega razmišljanja, ne, se pravi, da ne rabiš danes, če nekaj vložiš, ne rabi jutri že biti konec, ne? Se pravi, lahko razmišljamo o 20, 25, 30 letih. Ne? Se pravi, jaz mislim, da je obveznost ene generacije, da ustvari pogoje vsaj naslednje. Ne? Zato mi ni težko vlagati toliko denarja in mogoče se komu zdi tudi ti stroški previsoki iz našega zornega kota. Jaz pa tu v te nepremičine, ki smo jih mi obnovili, ampak mislim, da če so stvari dobro narejene, da je to garancija za trajnost in za ohranitev nas, kjer smo doma. Vaš konkreten program, ne vem, povejte mi 6 ključnih, ne vem, nekih projektov, točk, vse veste, ne, ljudje vas bodo do konca, ne, zdaj po tem županskem golažu, smajlijem, pa s to kavico, ocenjevali vas bodo po tem, kaj boste postili za namce, zdaj pustva repliko kužnega znamenja na glavnem trgu, naj ostane tam, kakšna bo tehnika, gradnje, garažne hiše, postila to, ampak vendarle, mesto potrebuje tudi infrastrukturne projekte, jasno spremembo mentalitete, tudi mogoče boljše politike, ampak pustimo to, skratka, ne, ključnih 6 točk. Ena je, ki se tak sliši kot večkrat slišana fraza, ki nima nobenega imena, ampak dejansko jaz mislim, da moramo mi mesto očistiti. Očistiti, ne kadrov. Očistiti smeti, očistiti nepravilnih tabl, reklamne tabla, ste se kdaj zavzeli? Tista Nigradova, trikotna, rdeča, ko so plakati gor. Yeah. Tisto mislim, da si noben poslovni subjekt ne bi dal te table pred svoje lokale. To pa, nam pa je to tabla, ki je kao izraz, dokot je mesto prišlo v oblikovanju marketinga. Se pravi, to mislim dobesedno očistiti. Potem je tukaj treba formirati sigurno fond za fasade, ki bomo potem z arhitekti, za stroko določili, katere so tiste ključne, pomembne fasade v mestu, ki so pomembne za obiskovalce ali pa arhitekturno. To je, kar se tiče tega parterja. Drugo pa je projekti, ki so že bili začeti in so blizu, knjižnica, Mariborski otok, ceste,
nabrežje reke Drave, mislim ga do, od elektrarne pa do Melja, se pravi, tu imam vizijo, da bi mi živeli z Dravo, da naredimo in na levi in na desni strani dovolj široke poti, da se lahko sreča kolesar z pešcem, mamica z vozičkom, se pravi k reki. Potem je razmislek o akvariju, ali ostati tam in ga razširiti v globino ali v širino, ampak tisti sprednji del akvarija bi vrnil v to, čemer je bil nekoč namenjen, to je bila ena čudovita kavarna park, ki je zginila leta 1950, ki jo mesto potrebuje, ker bi potem to mesto vedno bolj, meščani vedno več živijo z parkom in je potem neka logična posledica, da se vrne to, kar je bilo že tam. Se začne tako malo računava, če vam Cerar ne da, pa Šarec ne da, pa če se ne boste zadolžili, vam je itak že zmanjkalo denarja, to, kar ste našteli, kot čez palec. Tam je enih 25 milijonov ste zdaj. Ste tako seštevali? Tak, nekje. Knjižnica bo enih 10 milijonov, ne? Verjetno. Ja, ne bo financirana, verjetno, z enega proračuna. Akvari Terrari, mogoče racionalno 2 do 3 milijone. Ne vem, fasade, tukaj so možna evropska sredstva, ne? Ja, če bomo šli skozi energetsko sanacijo. Še vedno kdaj pade, tudi kak okosnjak z omare, ne? Ja, teh je bilo v zadnjih letih dosti, upam, da še ni kakšen notar. Pa puste zaklenjene omare, ne vem. Ja, bo treba malo pogledati, kaj se notar. Bo prezračati. Ja, bo treba fajn prezračati. Vidim še pa neke rezerve tudi v skupnem naročanju, torej v zniževanju stroškov, ki jih zdaj mestna uprava tako, kot je organizirana, povzročena. Imam preveč raznih marketinških oddelkov, preveč raziskav, preveč svobode pri, ali pa neorganiziranosti pri določanju marketinških budžetov javnih podjetij. Teda, če bi se del tega denarja pretvoril v infrastrukturo namesto v praznjenje, ne, nepotrebno, kot balone. Balone, se pravi, eno je investicija, drugo pa je strošek. Ne? Če investiram v marketing tako, da bom potem dvignil prodajo, neče se je to vredo. Ne? Če pa investiram v marketing samo zato, da sem to naredil, pa da niti ne vem efekta, pol pa to ni vredo. Se pravi, okoli tega. Potem imamo tudi po enoto bi rad znižal stroške pri bankah na vseh nivojih. Ne samo na obrestnih merah, ampak tudi na skupnem stroško. Ne razumem tega ne bolj. Kaj, kredite, ki jih ima mestna občina Maribor? Kredite je ena stvar, druga pa stvar pa je strošek. Tam je lista 16 točk, na kaj vse moraš paziti pri sklepanju pogodbe z banko, ne? Ki je vse banka v malih odstotkih. Pa verjamete, da vam bo neka banka, zdaj, čeprav se pišete Arsenovič, reprogramirala kredit in se odpovedala svojem zaslužku, pogodba je podpisana, zdaj razen, če boste dokazali, da je nič, ne vem. Ne, so pogodbe, bomo pogledali, kako so podpisane. Možno so podpisane tako, da so bile podpisane tako, da je to slabo za mestno občino. Veste, koliko dvom... ima občina posojil, koliko ima kreditov, vas kar čaka. Zato pa je tu velik potencial, ne? Če tu znižaš obrestno mero v poprečju za 0,2, 0,3, to mi bo velik izziv, to mi je že zabil velik izziv, v tem sem kar dober. Vi ste tak matematik, tak tabelar do dveh decimalk, treh natančno. Ja, vsem, ja. Štirih. Kada gre za res, ja? Tudi pri plačah? Seveda. Tri pravila. Gost mora dobiti to, kar je naročil, delavec mora dobiti to, za kar so se dogovorila, firma pa mora dalje z ostankom vlagati v razvoj, da bo gost spet dobil, kar pričakuje in da bo lahko delavec imel svoje delovno mesto zagotovljeno. Dobra filozofija. To imamo od začetka, od leta 95. Kakšen šef ste? Zahteven, ampak mislim, da je zelo fair. Daj, ta fair je tak raztegljiv pojem. Meni ni tak raztegljiv. Fair je nekdo, ki... Kaj pomeni fair za vas? Sem jaz zdaj fair v tem pogovoru, ali ne vem, kaj pomeni fair? Iti do tiste meje, oziroma terjati tisto do konca, za kar delavec pa je plačan za to. Ali to pomeni, da delavec kdaj, ko ima slab dan, lahko odide prej domov, lahko, ne vem, med delom za dve uri, ne vem, obišče, ne vem.
No, med delom za dve uri ne more nič obiskati, zato ker je pač ve, zakaj je tam. Ker potem bi vi bili naš gost, pa njega ne je bilo, pa bi jaz moral vam razlagati, da pač sem ga razumel, pa je šel na cigaret malo bolj dolgo ali kaj. Tak ne gre, ne. V okviru tega, kar se dogovorimo, sem fair. Se pravi tudi do vseh izvajalcev, pogodbenikov, lahko se dolgo pogajamo, ampak enkrat, ko smo spogajani, pa ne iščem še pike vejce, pa potem spreminjamo. Sam boj, da ste tako pogajalec, gospod, pogajalec, ja. To pa sem. Na to sem ponosen. Vedno treba poiskati. Vztrajen, sedite za mizo do konca in če boste pridobili nič celih nič ena, boste ustrajali, bojda. In nič celih nič ena je lahko multipliciramo na 365 dni, pa na ne vem koliko let, pa tak, ne. To je lahko teh iz nič celih nič ena lahko prije dosti, ne. Gre pa vedno za to, da dva skleneta posel, samo če se oba strinjate za posel, ne. Nobenega ne silim v nič. Da, hočem reči na splošno, vsak pride za svojimi pričakovanji, pač gremo, ne, včasih se meni posreči malo bolj, včasih pa komu drugemu, ne. Ampak če na koncu, ko je projekt končan, lahko damo roke in gremo skupaj na pijačo, mislim, da je to to. Greste kdaj z županskimi kandidati, zdaj ste imeli verjetno zadnjič tukaj pri nas, v živo, greste potem na pijačo, se pogovarjate, ste potem Saša, Franc, kako se Andrejem, županom, razumete, sta Andrej in Saša ali sta gospod župan in gospod Arsenovič? Sva gospod župan in gospod Arsenovič, sodelovala sva zgledno, dobro, pač tako, kot bi človek pričakoval župana. Jaz njemu očitam samo to, da je preslabo vodo projekte in da se v resnici ni nič premaknilo tam, kjer smo vsi upali, da se bo. Kar se pa tiče tega še, da se vrnem, zadnji objekt, ki smo ga naredili, Garden Rooms na Vojašniškem trgu 8, ne, sem povabil na pijačo 60 različnih podjetij, torej predstavnikov podjetij ali pa tudi tistih najbolj pridnih zaposlenih, ki so pri njih delali, na pijačo, ko smo projekt zaključili, zato ker sem res vesel, da smo uspeli to narediti in so dejansko ljudje delali ta projekt, vsega nisem sam naredil, ne. Res pa je, da sem jih gnjavil, če bojo točni, pa ne bodo, ne. Zdaj niso bili vsi, ampak na koncu pa smo z relativno malo zamudo uspeli to narediti. In podobno delamo tudi z zaposlenimi. Imamo srečo, nekrat ne to znamo, recimo 25. veliki team building, spet na temo povezovanja, motiviranja, da se malo spomnimo vseh dobrih praks. Če boste župan, veste, v kakve velike škornje, zdaj vi ponavadi nosite, vaš stil je 45, klasični čevlje, številka 45, ponavadi džins pa srajca. Ven, ne, zapasom, ne? Ne, ne, zapasom. To, ne. Zapasom? Ja. To je vaš stil že v času, ko ste imeli S. Oliver s bratom? Ne, torej, moj stil je v resnici casual, kadar pa se oblečem malo bolj formalno, pa je to sako, ampak če se gleda na džins, ja. Jaz sem zdaj bil kakšne klasične hlače, bo zdaj potrebno, če se pošalim. Ne? Ja, ne bom jih kupil na kartico, sem si že. Ne, ne. Na kartico? Ja, na svojo. Ne? Pravim, ne bom si jih kupil na kartico, sem si že zdaj. Glejte, sem glejte, da ne bo pin vaše poslovne kartice, pa tiste občinske, da ne bo, če boste župan, da ne bo isti, ne? Ker takoj se lahko zatipkaš, so zdaj pri nakupih do 15 evrov, ko ne vtipkaš pina, ne? Ker je brezstična. To je lahko včasih nevarno. Nimam skratka, te. Jaz sem te s pinom, vse. Odlično. Ko se boste, torej, ali po prvem krogu, drugem krogu zbudili in če nekdo zgoraj da in voljivke in voljivci to blagoslovijo. Bom pogledal, če imam škorne ali še vedno čevle? Pa mislite, da bo 45 številka ali kar nekaj čez 50? Verjamem, da so ti škorni zelo veliki, ampak rad vam izzive in bom naredil vse za to, da bodo se škorni zmanjšali, ker moja noga se ne more povečati. Hvala za tale dva niza. Jaz mislim, da vas najbolj zahtevni nizi, verjetno vašega političnega in življenja nasploh, tako v športnem kot poslovnem smislu, čakajo, če boste tam v decembru prevzeli posle v mestni občini. Hvala za tale pogovor, čim bolj konstruktivno debato v nadaljevanju te volilne kampanje, ki se kaže, da bo pestra. Verjamem pa, da sva zdaj v teh nekaj več kot 50 minutah nekako predstavila program in ker je oddaja kandidat predstavila tudi vam, gledalkam in gledalcem, v nekoliko drugačni in bolj sproščeni luči, ne tako kot je pač na soočenih, ker smo malce bolj vsi morda agresivni in odločni.
Se zahvaljujem tudi za vaš čas in gledalcem za pozornost in verjamem, da gremo naprej. Drage dame, cenjeni gospodje, to je bil kandidat Saša Aleksander Arsenovič. Novi prihajajo v prihodnih oddajah, vam pa se samo še zahvaljujem za pozornost. Lahko noč.